Predstavljam vam komplet rezalnih šablon MAK. S šablonom iz kompleta lahko izrežemo dva cvetova, odprtega in takšnega, ki ga vidimo iz strani. In seveda pri tem lahko uporabljamo različne papirje, recimo vzorčnega, na mesto papirja lahko uporabimo filc. In pa seveda barve, ki niso makove. Zdaj vam bom pokazala, kako si jaz pobarvam cvetove in potem, kako jih sestavim. Za razprti cvet uporabimo ta dva izreza, pri čemer lahko tega še malo privihamo. Zalepimo na sredino in na to dodamo še pestič oziroma dodamo dva, zato da deluje bolj realistično. In drugega takole zamaknemo, da se razkrije čim več teh drobnih, kako se jim reče, trakcov. Drugi cvet je sestavljen iz treh izrezov in začnemo tako, da najprej tegale zataknemo v odprtino in ga zalepimo na hrbtni strani. Na tole lunico pa lepilo dodamo samo spodaj in zalepimo tu čisto na rob. Zopet lahko malo privihnemo in na to sredino dodamo še pestič, ki je prav tako sestavljen iz dveh koščkov, s tem, da ju zdaj zalepimo že vnaprej. Takole, enega v drugega, da dobimo bolj bogati zgled. Na to pa cvet malček razpremo. Podamo nekaj lepila in pestič zataknemo noter, tako da delno kuka ven. Sestavljene cvetove lahko uporabljamo kar takole za krašenje s pomočjo zelenja recimo. Ali pa jih zalepimo na stebla, da dobimo mak v celoti. Na tale gornji del nanesemo lepilo, zalepimo cvet in na to dodamo še listje. Kompletu velikih makov lahko dodamo še malčka, ki se mora še razpreti. Šablone pa lahko uporabimo tudi za čisto drugačen izgled in sicer, če vzamemo samo ti dve največji in v sredino zalepimo ta dva koščka, dobimo takšne moderne cvetove.